Tako da, ok, zdaj smo začeli snemati, torej od tu naprej bomo, bo zdaj potem video. Torej, to samo zdaj, ta razlaga, kako zdaj izračunamo zdaj verjetnost, da se tale U nahaja v tem intervalu, torej zanima nas, če to z drugo baro šrfiram, torej tale verjetnost, da se U nahaja v tem intervalu. In je potem seveda jasno, da kako naredimo je tako, da v bistvu izračunamo kumulativno funkcijo, to je od minus neskončno vse do zgornje meje, to je tale del tukaj, in pa potem še pa kumulativno funkcijo od minus neskončno do spodne meje, to je pa tale izraz tukaj in jo odštejemo in seveda potem dobimo ravno ploščino, ki je enaka seveda verjetnosti, da se U nahaja med U beta in pa U alfa. Se to verjetno ste že poznali, že vedeli. Tako da, zdaj predpis je tale, ki je tukaj napisan, torej tale verjetnost, torej P, da se X nahaja v mejah med alfa in pa beta, je potem tale razlika kumulativnih funkcij. In potem tukaj naprej je bil primer, recimo uporabe tega, kar nas pogosto zanima, ravno pri normalni porazdelitvi, kakšna je verjetnost, da se X nahaja v intervalu med plus minus sigma, torej odstopanjem ali pa 2 sigma ali pa 3 sigma. In potem tukaj hitro vidimo, da za recimo spodna meja tukaj zgoraj, ne, to je spodna meja, tole bi bil zdaj tale alfa, ne, tale zgornja meja je beta. In potem, če bi tole zdaj vstavili v tale zgornji predpis, tukaj za beta recimo vstavimo U plus sigma, pardon, mi plus sigma, se mi odšteje sigma, da je ena sigma, pa nam da ena, pa dobimo potem tukaj ravno F od ena. In potem podobno za spodno mejo dobimo pa F od minus ena in tukaj zdaj vzrok, da za F od minus ena potem lahko uporabimo tisto lastnost kumulativne funkcije, da je v bistvu F od, naprimer, ne vem, minus x, smo rekli enako ena minus F od x, to je bilo pač tukaj uporabljeno in smo potem dobili, da F od minus ena je dejansko ena minus F od ena oziroma dobite, da je to kar enako dvakrat F minus ena. F od 1 preberete iz tabele, bomo potem pokazali še, da bo jasno, kako se te tabele uporabljajo, ker ko bomo enkrat, upam, imeli kolokvij oziroma izpit, boste seveda dobili tudi takšno tabelo poleg teksta, tako da je pomembno, da potem veste, kako se te tabele uporablja, tako da bom potem še pokazal, kako se prebere vrednosti te kumulativne funkcije iz tabel. In tako v tem bi dobili zdaj v tem primeru za verjetnost, da se x nahaja v intervalu plus minus sigma okoli pričakovane vrednosti, teh 68% oziroma tole pogosto, kar približno uporabljamo teh dve tretjini. Oziroma, če gledamo še malo širše intervale, tukaj so pa tu spode napisani, recimo 2 sigma in pa 3 sigma, tire intervale potem bi dobili neko, se da izraziti neko splošno enačbo za večkratnik tega sigma, če je n 1, 2 ali pa 3. Potem dobite pa tele vrednosti tukaj 68,95% in pa 99,7% in te vrednosti se vam splača zapomniti, ker se zelo pogosto uporabljajo in jih zelo pogosto srečate v literaturi. Tako da, če vam recimo kdo pove, da je, ne vem, s takšno, da x se nahaja z vrednostjo 95% na intervalu, ne vem, med minus ena pa ena, potem veste takoj, pa če ste da Gaussova porazdelitev, veste takoj, kakšna je potem širina, torej, da potem velja, da je v tem primeru bila širina 2 sigma. Ne? Torej, da 2 sigma potem enako, recimo v tem primeru, kaj se neko minus ena, ena, da 2 sigma enako ena, ni pa nič, ne, v tem primeru. Torej, da se da iz tega podatka potem izluščiti, kakšna je potem širina Gaussove sigma, če veste, ali 86%, 95% in tako naprej, odvisno od podatka. Zdaj tega pač so te cifre tukaj je dobro vedeti. In zdaj, če pogledamo samo na koncu, zdaj bom malo preskočil en del tega PDF-a, da gremo čisto na konec, ker je tabela podana, samo da vam pokažem, kako se, se verjetno tudi je jasno, kako se bere, ampak vseeno raje tole pogledamo skupaj. Tu je ta tabela. In sicer to so zdaj, v tej tabeli so zdaj zbrane vrednosti kumulativne funkcije standardizirano normalne porazdelitve, torej f od x je tukaj zbran. In zdaj, recimo, če bi nas zanimala vrednost za f od, tam so imeli primer za recimo 1, ne, oziroma 1,00,
torej x je enako 1,00, potem bi povedali najprej tale prvi stolpec tukaj, greste tukaj do 1,00, se tukaj ustavite, potem pa še drugo decimalno mesto pa preberete tukaj v tele prvi vrstici. Za našem primeru to bi bila tale stolpec, ki imamo tukaj tole ničlo in bi potem prebrali kot vrednost kumulativne funkcije tole vrednost tukaj, ki je dejansko 0,8413. Tako da bi potem prebrali, da tole je 0,8413. In potem verjetnost, ki smo jo pa zgoraj imeli zapisano P, bom kar takole napisal, je pa potem bila 2x F od 1 minus 1, to bo zgoraj izpeljano. In če bi zdaj tole vstavili za F od 1, teh 0,84, pa pomnožili krat 2, dobite 1,6. 8 pa minus 1 in iz tega dobite potem tistih 68% recimo. A bo jasno, kako te tabele se uporabljajo? Mislim, da ne bo problemov, ne? Torej, za neko plubno vrednost x ga preberete s pomočjo pač tega stolca pa te prve vrstice, potem pa tam, kjer se križata vrstica pa stolpec, potem preberete vrednost kumulativne funkcije. In takšna tabela bo potem tudi na voljo na kolokviju oziroma izpitu. Zdaj, vedno ste slišali, zdaj, pri prvi skupini tega sicer nisem omenil, ampak vedno ste slišali, da te razmere trenutno je univerza podaljšala do 13. aprila. Torej, zelo verjetno potem takem tega prvega kolokvija, ki ga imamo planiranega v petek 10. aprila, ne bomo takrat imeli, ne? Ker ne bomo mogli imeti. Tako da bom pa vsekakor pravočasno objavil, kdaj, ko bom vedel več informacij, seveda, bomo imeli kolokvij ali pa moče celo kolokvijo, ne bomo samo izpit tega še ne vem. A ste moče kaj slišali od ostalih asistentov, moče imajo ostali asistenti kaj več informacij, kako so se oni odločili z kolokvij? Zaenkrat še nič. Razen pri mehaniki kontinuumov so nekaj omenjali, je profesor omenjal, da bo imeli kao tri izpita. Aha, okay. Sam zaenkrat še nič. Še nič, ja, ker tudi mi nismo dobili nismo dobili uradnih informacij, zdaj še s strani fakultete, ker verjetno bo, po moje, bo to neka enotna odločitev, da bomo potem vsi pri vseh predmetih imeli enak postopek. Ne. Tako da jaz tudi domnevam, da potem najbrž bomo imeli izpite na mesto kolokvijo, pisne izpite. Ampak kot pravim, ko bom vedel več, bom vsekakor vas obvestil. No tukaj potem, če gremo zdaj naprej, tukaj je bila ena naloga iz zbirke nalog, primer. Zdaj, ta naloga je dokaj enostavna, tako da bomo kar preskočili. Mislim, da je bilo dokaj jasno, pa tudi ta tekst pri tej nalogi, ta razlaga je bila po mojem dovolj jasna, kako zdaj izračunamo, v bistvu vprašanje samo, kako zdaj izračunamo ta šrafiran tukaj del tele Gaussovke, ker to je dejansko to, kar nas zanima, to je verjetnost za odboj tega delca. In seveda to je potem takem kar enako kumulativni funkciji, torej imamo od minus neskončno, torej to je enako integralo od minus neskončno do te zgornje meje tukaj, to je pa tale energija barijere in to je tukaj spode potem zapisano. Še posebej tole tukaj. Ne? In potem seveda velja, tako smo zdaj napisali, da je to enako kar seveda kumulativni funkciji s tem parametrom. In potem je samo treba vstaviti podatke. Dobite za x ta minus ena četrtina iz podatkov. Dobite potem za rezultat, da je to kumulativna funkcija od minus ena četrtina. Potem pa spet seveda, ker ne poznate vrednosti pri minus ena četrtina, ker to ni v tabelah. Potem uporabite spet tale predpis, da je to enako 1 minus f od 1 četrtina. Preberete, koliko je f od 1 četrtina, dobite, da je 0,6 in iz tega potem rezultat 40%. Tako da to zelo nahitro, mislim, da to ni tako komplicirano. Zdaj pa mogoče gremo na tole snov naprej. In sicer zdaj gremo pa na Kalmanov filter in sicer najprej na skalarni Kalmanov filter. In sicer najprej za sledenje skalarni spremenljivki. Torej, skalarni primer smo že imeli do zdaj, ampak je bil primer, kjer je x bil konstanta. Torej, zdaj naslednji korak je
je tale, ta posplošitev, je, da več nimamo konstante, ampak imamo x, ki se s časom spreminja. Imamo neko spremenjivko. In zdaj najbolj enostavna oblika, kako lahko zapišemo, kako se tale x s časom spreminja, je s tako diferencialno enačbo z dvema parametroma, s tem parametrom a in pa c. Ta dva parametra a pa c nam opisuje ta dinamiko te spremenjivke x, torej kako se x s časom spreminja. To je seveda zvezdni zapis tukaj, ne? To je zvezdno. Zdaj v praksi, ker pa izvajamo meritve samo ob nekih določenih trenutkih, torej v nekih diskretnih trenutkih, potem takšen zvezdni zapis ni uporaben, ampak raje uporabljamo potem diskretni zapis. In to je ta ideja, da potem iz tega zvezdnega zapisa tukaj zgoraj pridemo v diskretni zapis, tako da potem tole diferencialno enačbo prepišemo v diferenčno enačbo. Pričemer je tale veliki t je čas med izmerki in tale indeks mali n tukaj, oziroma nasplošno tele indekse, ki jih tukaj zapišemo pri teh x-ih, pa fi-ih, pa c-ih, zdaj vsi nakazujejo časovno odvisnost. To pomeni, da je to zdaj vrednost v n tem trenutku oziroma n plus prvem trenutku in tako naprej. In tako ste tudi na predavanjih že pokazali, da se da zapisati potem dinamiko v diskretni sliki v tele obliki tukaj, tukaj zdaj kar okružujem, z vpeljavo novih oznak, to sta pa zdaj ta dva parametra fi n in pa c n. To, da imate zdaj indeksa n, pomeni, da ste v splošnem še vedno lahko funkciji časa. Tukaj je še potem tudi povezava z parametri iz zvezdne slike. Zdaj, kaj še pa dodatno tukaj naredimo napram te zvezdne slike tu zgoraj? Torej, tukaj imamo, zdaj smo rekli, dva parametra fi n pa c n. Dodamo še en parametr, tale na koncu, recimo, da imamo tole takole označiti. Tale parametr tukaj je gamma n krat dvojni v n. In tale parametr, v bistvu samo tale dvojni v n, imenujemo dinamični šum. Zdaj, tale člen, tale tretji člen tukaj v tele vsoti dodamo zaradi tega, ker se pogosto lahko zgodi, da dinamike, ki jo opišemo s tako enostavno enačbo, kot je tukaj ta linearna enačba tukaj, mogoče vseh realnih dinamik ne moremo natančno s tem opisati, ali pa, naprimer, da dejanske dinamike ne poznamo zelo natančno, pa jo samo aproksimiramo s takšno dinamiko, potem dodamo tale dodatni člen tukaj, tale gamma n krat dvojni v n, ki ga pa imenujemo dinamični šum. In tale dvojni v n ima lastnosti kot vsak šum, to je podobno kot merilni šum, to pomeni, da je tale dvojni v n je še vedno porazdeljen, oziroma je porazdeljen po Gaussovi porazdelitvi in ima pričakovano vrednost nič in pa ima neko varianco, ki ste jo potem kasneje označili z q n. Pričemer zdaj tale n spet pomeni, da imamo časovno odvisnost. Torej lahko je v splošnem varianca dinamičnega šuma odvisna od časa, čeprav potem v praksi, potem kasneje, ko bomo delali kakšne primere, še posebej potem v zvezdni sliki, se pogosto prevzame, da je tale varianca dinamičnega šuma neodvisna od časa. Ampak splošnem pa je lahko odvisna od časa. Zato pišemo s tem indeksom n. In potem naslednji korak, torej to je zdaj samo dinamika za našo dejansko spremljivko. Tukaj vidite, da nad temle x-om nismo pisali dobenih črtic pa dobenih stričic. Torej to je zdaj dejanska dinamika, privzeta dinamika v diskretni sliki za našo spremljivko, ki jo ocenjujemo. In zdaj, kaj je za dejansko problem pri sledenju torej neke spremljivke x, ki se s časom spreminja, ki ima časovno odvisnost? Zdaj, problem je ta, da recimo, če si postavljate, da imamo ob, naprimer, ob n tem trenutku, torej n krat t, če so t časi med meritvami, imamo podano našo najboljšo oceno za xn. To pomeni, da to bi recimo označili, da imamo oceno za xn, torej xn strešica in pa varianco te ocene sigma strešica pa n, torej s tem štartamo. Recimo, da imamo podano ali pa nekako smo izluščili našo najboljšo oceno v tem trenutku. Potem pa je v naslednjem trenutku, torej n plus 1 krat t, dobimo novo meritev. Torej dobimo meritev z indeksom n plus 1 in pa z varianco sigma kvadrat n plus 1.
In zdaj bi želeli našo prejšnjo, tole XN, izostreno oceno, nekako združiti z to novo meritvijo. V principu bi si želeli neko optimalno združitveno enačbo, ki jo sicer že poznamo za združevanje konstante, ampak tiste v tem primeru ne moremo seveda uporabiti, zato ker XN, torej tukaj zgore, tale XN strešica, tale tukaj dejansko ocenjuje tole neznano spremljivko X ob času ali pa trenutku N, tale meritev tukaj z N plus 1 pa ocenjuje X ob naslednjem trenutku. In seveda potem imamo oceni XN strešica in pa meritev z N plus 1 za dve različni količini, ker imamo zdaj seveda spremljivko. Torej tega ne moremo potem kar direktno, torej teh dveh količin, tukaj tale z n plus 1 pa xn, ne moremo kar direktno združiti. Torej, kaj naredimo je to, da uporabimo poznavanje te dinamike, torej moramo nekako ali prevzeti neko dinamiko, ali pa če poznamo dinamiko, jo zapišemo v te obliki, kot je zgoraj, prej smo jo zapisali, oziroma ki je zapisano tu spodaj še enkrat. In našo začetno tole oceno najboljšo ob trenutku xn strešnica, potem v bistvu rečemo, da ekstrapoliramo v času iz trenutka n v n plus 1 s pomočjo tiste enačbe, ki smo imeli prej zgore napisano, tale tukaj fi n x n plus c n, oziroma potem, ko vstajamo na mesto x n našo najboljšo oceno, dobimo tale izraz tukaj. In temu rečemo potem napoved za x n plus 1. In tole napoved bomo vedno označili z x prečno, oziroma x črta. Torej, to je za naša napoved za vrednost x ob času n plus 1. Če poznamo vrednost za našo najboljšo oceno za x v prejšnjem trenutku in pa če poznamo seveda dinamiko. Dinamika se skriva pa v tehle parametrih fi n, v teh dveh parametrih, torej fi n je dinamika in pa c n. Tukaj nam pove, kako se spreminja x s časom. Zdaj tukaj vidite, da manjka tisti tretji člen, tisti dinamični šum gamma n pa dvojni v n. Tega člena tukaj pri napovedi dejansko ne pišemo, ga ne upoštevamo, zato ker ga dejansko niti ne poznamo. Dvojni v n, torej ta dinamični šum je neka naključna številka, ki je spremljivka, ki je porazdeljena po Gaussovi porazdelitvi s pričakovano vrednostjo nič in pa z, smo rekli, z varianco q n. In lahko katerakoli vrednost na tem intervalu. Najbolj verjetno je, da je okoli nič, ampak porazdeljena je po Gaussovi porazdelitvi. Tako da ne moremo tukaj kar dodati neke vrednosti za dinamični šum, zato ga tukaj kar ignoriramo, ga ne pišemo. Pišemo samo tole obliko, ki je tukaj zapisana. Lahko pa upoštevamo dinamični šum in ga tudi moramo potem pri izračunu naslednje vrednosti, to je pa variance napovedi. To je pa tale sigma prečno na kvadrat ob n plus 1. To je pa upoštevamo tukaj po definiciji, ker tukaj nastopa za izračun variance napovedi, nastopa tale razlika med našo napovedjo in pa dejansko vrednosti ob času n plus 1. In tole potem izrazimo preko dinamike z vrednostmi ob prejšnjem trenutku. To stavimo potem v tole enačbo in tukaj potem upoštevamo, tukaj tale del, upoštevamo potem, da imamo še dinamični šum. Zato, ker tale dinamični šum, ker zdaj računamo seveda pričakovano vrednost, imamo tele oklepaje tukaj, pričakovano vrednost. Tukaj pa sedaj lahko izračunamo vrednost ali pa vpliv dinamičnega šuma, ker vemo, da velja, da je pričakovana vrednost od tega dinamičnega šuma na kvadrat, je potem enako kar varianca QN. In potem dobimo tale izraz tukaj. Dva člena, torej prvi člen tukaj nam pove, kako se varianca napovedi spremeni zaradi dinamike, ker nastopa tale fi N na kvadrat tukaj. Tale drugi člen pa nam pove, ker je to vedno pozitivno, tale člen, ker je to na kvadrat, pa varianca tudi vemo, da je pozitivna vedno, nam tudi veča varianco napovedi in sicer to je pa večanje zaradi nepoznavanja dinamike tukaj. To je ta dinamični šum. In zdaj v literaturi boste pogosto videli, da ne pišejo tega člena tukaj, bom ga zdaj prečrtal, tale gamma n na kvadrat, tega pogosto ne pišejo, pišejo samo takšni izraz, ko imamo tukaj plus QN, piše mere QN varianca dinamičnega šuma. Tale gamma N na kvadrat ste na predavanjih vedno tudi profesor razložil, zakaj ga potrebujete. Ste vpeljali principu zaradi tega, ker potem kasneje potrebujete, ko greste v te diskretne slike nazaj v zvezdno sliko,
potrebujete tale gamma n na kvadrat zaradi izračuna limit, da lahko potem izračunate vrednosti tele variance dinamičnega šuma v zvezdni sliki. V praksi, pa tudi tako pravim v literaturi, te vrednosti gamma n na kvadrat tukaj sploh ne pišejo. Samo tale kun. No in potem, ko imamo zdaj, torej to je bil potem v bistvu prvi korak tukaj, kaj smo naredili, torej prvi korak je bila napoved, torej to je bil prvi korak, da smo izračunali našo napoved, tako da imamo sedaj ob času, ob trenutku n plus ena našo najboljšo našo napoved in pa varianco napovedi. In zdaj pa imamo v drugem koraku, torej to je zdaj v bistvu razlaga tega Kamanovega filtra, imamo, smo rekli, še meritev v tem trenutku z n plus ena in pa varianco meritve ob trenutku n plus ena. Sedaj pa lahko to dvoje združimo preko enačbe, ki jo pa že poznamo. To je pa enačba za optimalno združevanje meritev, recimo, ali pa nekih spremljenih meritev konstante. To je čisto enaka enačba, identična enačba, ki smo jo že izpeljali, s tem, pri čemer zdaj seveda združujemo našo najboljšo napoved tukaj, oziroma napoved samo in pa meritev v trenutku n plus ena. In potem dobimo kot končni rezultat tega Kamanovega filtra spet našo najboljšo oceno in pa njeno varianco za x v trenutku n plus ena. Torej sta vedno dva koraka. Najprej je napoved zaradi dinamike in pa če imamo meritve, potem pa še ostrenje s pomočjo meritev. In zdaj, ker vidite, da zdaj v teh enačbah tukaj nastopa ogromno tehle varianc, teh sigem, pa enkrat imamo tukaj to prečno, pa enkrat imamo strešica, pa enkrat ni nič nad sigmo napisano, postaja precej nepregledno in zdaj tega se potem vpeljajo nove oznake, to se tudi sigurno povedali, zagotovo povedali na predavanjih, tako da vpeljamo tele oznake tukaj, tako da imamo potem za varianco napovedi tale veliki M, za varianco izostrene ocene bomo vedno pisali z velikim P, varianco meritve pa z velikim R. Potem kasneje, ko bomo še pogledali si ne skalarne meritve, ampak bomo šli še korak naprej, ko bomo pogledali pa vektorske meritve ali pa vektorske količine, vektorske spremljivke, takrat bomo tudi z enakimi oznakami označili, samo tam ne bomo govorili o variancah, to ste že slišali, ampak bomo govorili o kovariančnih matrikah. Tako da potem bo pri vektorskih meritvah M kovariančna matrika, recimo P pa R pa tudi kovariančne matriki izostrene ocene oziroma meritev. Tako da, kaj se ni nujno seveda zapomniti, to je zdaj celoten tale predpis tukaj, to v tem okvirčku, to je zdaj cel diskretni Kalmanov filter napisan za sledenje skalarni spremljivki. Torej, vedno je najprej prvi ali pa recimo ničti korak bi bil poiskati dinamiko v tej obliki, torej, da če želimo slediti tej spremljivki x, da jo potem v diskretni sliki zapišemo nekako v tej obliki, pa potem bomo na primeru pogledali, potem izluščimo, kakšna je dinamika. Dinamika pomeni, kakšni so ti parametri fi n, c n in pa more biti, če je še kakšen dinamični šum, kakšen je tale člen tukaj. Potem upoštevamo še morebitne meritve in potem imamo prvi korak, tako smo se zdaj pogovarjali, najprej izračunamo napoved in pa varianco napovedi po teh dveh enačbah. Potem pa, kot rečeno, če imamo še meritve, jih lahko napoved še izostrimo preko tehle enačb, tukaj zapisanih tukaj spodaj. In zdaj, kot vidite, te enačbe postajajo za ostrenje vedno bolj, bom rekel, komplicirane. Tako da večina primerov, praktično vsi primere, če se ne motim, ki bomo delali tukaj na vajah, se bodo v bistvu končali, ustavili nekaj tukaj. To je po prvem koraku. Torej, večina primerov, praktično vsi primeri, ki bomo delali, bomo računali samo, kaj se dogaja z varianco napovedi, pravzares izmerkov, da bi še potem ustrili, ne bomo delali. Še posebej potem, ko gremo enkrat na vektorske meritve, to ste tudi že videli na predavanjih, so te enačbe precej, ker tam imamo potem matrike, so precej komplicirane, tako da se pa seveda to, kar smo tukaj izpeljali, zapisali, tole se pa seveda potem uporablja v algoritmih. To je bil potem v bistvu, vse skupaj v bistvu je algoritem, Kalmanov filter.
Zdaj v praksi, torej za nas, za naše primere, pa bomo večinoma se tukaj ustavili nekje v tem delu tukaj, torej pri napovedi. Zdaj, če gremo pogledati tale primer, ki je bil predstavljen, to je pa tale žogica na stopnicah in sicer recimo, da imamo neko žogico, ki se zdaj po tej nalogi se sicer prikotali, ampak bomo potem, ko bomo tole reševali, v splošnem prezeli, da morda tale žogica ima neko začetno višino že, torej da ima recimo neko višino, tukaj H nič, zdaj, prav pri tej nalogi je H nič enako nič, ker se prikotali, ampak zdaj najbolj splošen primer je bil, da ima neko začetno višino, moral bi dejansko tukaj risati, ne, recimo, da ima tako raje narediti. Tukaj bomo tole pobrisali, takole. Tukaj imamo neko začetno višino in potem ima v vodalni smeri neko začetno hitrost, pa potem takole, recimo, da odskaklja potem v vseh teh stopnicah. In zdaj, kaj naloga pravi, je sledeče, da nas zanima, kakšna je maksimalna višina po petem odboju nad peto stopnico. Torej, maksimalna višina bi bila potem v tem primeru tukaj, tale točka tu spodaj. In pa ta višina tukaj, H5, se tukaj je označeno, tukaj H5. In pa kakšna je nedoločenost te višine sigma 5. Torej, tole iščemo za tale primer. Kar je podano, je sledeče, da se pri vsakem odboju, na vsaki stopnici, se določen delež, zdaj v tem primeru je podano 1/2, torej to smo potem kasneje označili z eta, torej eta je 1/2 v tem primeru, da se določen delež začetne potencijalne energije tukaj, glede na seveda tole prvo stopnico, torej tukaj bi imeli prvi odboj, prva stopnica, drugi odboj, druga stopnica, tretja, četrta, pa tukaj spodaj bila potem peta stopnica, torej da se začetna potencijalna energija, torej bi napisali, da imamo začetno potencijalno energijo, glede na prvo stopnico mg krat tale začetna višina h nič tukaj, plus višina stopnice, plus veliki h, je enako potem potencijalni energiji tukaj v tej maksimalni, pri tej maksimalni višini, ker to nas zanima tukaj, torej bi bil potem h1, tukaj bi dobili potem m g krat h1. Zdaj tole, kar sem napisal, bi bilo res, seveda, če bi eta bil enak 1, da se celotna potencijalna energija ohrani. Naloga pravi pa, da se samo 1/2 ohrani, tako da potem moramo tole začetno potencijalno energijo tukaj na levi še pomnožiti s temle, s tole, s tem deležem energije, ki se ohrani. In potem vidimo, da lahko tale mg tukaj na levi pa na desni pokrajšamo. In potem dobimo enačbo za recimo maksimalno višino H1 po prvem odboju. In bi dobili, da je H1 enako tale eta krat H nič plus eta krat višina tele stopnice. Torej, tukaj zdaj zaenkrat nismo uporabili še nič, kaj se tiče kavnega filtra. Zdaj, kaj najprej iščemo, je dinamiko. In sicer dinamiko, to je za en del, tukaj sem zdaj malo preskočil tukaj v teksta v tem PDF-u. In sicer, kaj delamo zdaj, je, da iščemo dinamiko v tele obliki. Torej, vedno je tale prvi ali pa nični korak, je, da poiščete, oziroma poiščemo dinamiko v obliki, ki jo prepisuje Kalmanov filter. Torej, neki tale fin krat hn, zdaj, če smo zdaj na mesto x, h označili, fin hn krat plus cn plus more biti še člen z dinamičnim šumom. In to je to, kaj zdaj delamo. Torej, najprej iščemo dinamiko za sledenje tem maksimalnim višinom v tem primeru. In tukaj smo zdaj pokazali, da je H1 enako eta krat H nič plus eta krat H. In potem bi nadaljevali zdaj za recimo H2. Recimo tale tukaj točka, tukaj H2. In zdaj za H2 bi zapisali začetna potencijalna energija kroglice tukaj pri višini H1 nad prvo stopnico, je glede na drugo stopnico, je enako potem podobno, kot smo prej začeli, pri prvem odboju bi dobili, lahko kar v bistvu zapišemo, bi dobili, da je H2 enako potem eta krat v oklepaju bi imeli H1 plus višina stopnice. Torej, začetna potencijalna energija glede na drugo stopnico je tale višina H1 plus veliki H, to je tukaj v oklepaju, samo določen delež eta se ohrani, imamo tukaj tale eta krat tale oklepaj,
In potem je to enako maksimalni višini potem v drugem odboju, H2. In tako potem bi nadaljevali za H3, H4 in tako naprej in bi lahko tako izpeljali enačbo za to, kar nas zanima, torej za maksimalno višino po petem odboju. Torej v tem delu še nismo nič uporabili pravzaj iz Kamanovega filtra. Kamanov filter bomo potem uporabili samo za izračun tele variance oziroma odstopanja sigma po petih odbojih. Moramo pa, kot rečeno, poiskati dinamiko, torej parametre FIN, CN in pa mora biti še dinamični šum v tem primeru. In tukaj vidimo, da če recimo zdaj H2, torej zdaj razpišemo, kar smo zdaj zgoraj napisali, imamo H2 je eta krat H1 plus eta krat veliki H. Vidimo, da je razen to, da so se indeksi spremenili, je oblika enaka, kot je bilo za H1. Torej tale oblika, da je nekaj drugo barvo, recimo tale, to je zgore H1, eta krat H nič plus eta krat H, tu imamo pa H2 je eta krat H1 plus eta krat H. In tale oblika, če bomo tu malo nižje dobro pogledati, to je to, kar smo zdaj napisali, torej H2 je eta krat H1 plus H, H1 je eta krat H nič plus eta krat veliki H, lahko pospešimo za poljubno višino N, oziroma HN plus 1. Ker vidimo, da so vse te enačbe enake oblike in dobimo tale splošni predpis, torej povezavo med višino po N plus prvem odboju in pa višino po N tem odboju. HN je višina po N tem odboju nad N stopnico, HN plus 1 je pa maksimalna višina po N plus prvem odboju nad N plus prvo stopnico. In dobimo takšno splošno enačbo. In ta oblika tukaj, ki smo jo izpeljali zdaj za tale naš primer, je dejansko enake oblike, kot je v dinamika definirana v Kalmanovem filtru. Tam, če še enkrat ponovimo, v Kalmanovem filtru je dinamika pa te oblike HN plus 1 je tale fi N krat HN plus CN plus more biti še, bom še tukaj dopisal plus tale dinamični šum gamma N dvojni VN. In zdaj te dve dinamike ali pa te dve enačbi med sabo primerjamo, potem vidimo, da je tale fin, oziroma se tukaj spodaj napisano, tale fin v Kalmanovi dinamiki je pa v tem našem primeru enako kar eta, CN v Kalmanovi dinamiki je pa enako v našem primeru eta krat višina stopnice. Dinamičnega šuma v tem prvem primeru tukaj nimamo, torej tega ni, zato ker vse te parametre tukaj, torej so to dinamiko, torej eta natančno poznamo, višino stopnic v tem prvem delu natančno poznamo, torej samo dinamiko teh odbojev oziroma teh maksimalnih višin po teh odbojih poznamo natančno, tako da tega dodatnega člena potem nimamo z dinamičnim šumom. Tako da to je bil zdaj tale prvi, ali pa ne vem, nični korak, da smo zdaj najprej izlučili iz tega problema, kakšni so parametri v Kalmanovi dinamiki. Zdaj, kaj tukaj vidimo, rekli smo, da tale indeks N pomeni, da imamo časovno odvisnost, oziroma zdaj v tem primeru je bila odvisnost za posamezni odboj od posamezne stopnice. Ampak tukaj vidimo, da je eta več čas seveda konstanta, tako da bi v bistvu bilo, v tem primeru bi lahko pisali namesto fi N kar fi, torej fi N je v našem primeru kar konstanta, se ne spreminja s časom oziroma v tem primeru z odbojem. V primeru seveda, če bi pa naloga zahtevala, da bi bil podatek, da je tale odbojnost ali pa delež energije, ki se ohrani, da je odvisen od posamezne stopnice, od posameznega odboja, potem seveda bi pa tale eta ne bil konstanta, ampak bi potem imel tudi nek indeks N in potem tale fi N ne bi bil konstanta, ampak bi bil pač odvisen od indeksa N. Zdaj, v našem primeru tukaj pa tole velja, da je fi enako kar eta. Podobno velja tudi za tole konstanto C tukaj. Dejansko bi lahko pisali kar brez tega indeksa N. Da je C enako več čas eta krat višina stopnice. In zdaj, ker naloga zahteva, da poiščemo najprej maksimalno višino po petem odboju. Zdaj smo zaenkrat poiskali enačbi po prvem odboju, to je tale tu zgoraj, pa po drugem odboju H2 je eta krat H1 plus eta krat tale veliki H. Potem bi seveda lahko za H1 vstavili tole zgornjo enačbo in bi dobili potem povezavo med H2 pa H0. Zdaj, zakaj želimo povezavo s H0? Zato, ker je to dejansko naš podatek. H0, to je podatek,
pa začetni pogoj, če želite, to je podatek, pa H je podatek, pa ETA je tudi konec koncev podatek, ne, to je vse podatek. Tako da si potem želimo v bistvu izraziti H2 oziroma še boljše bilo v splošnem H, za neki HN, kako se izraža z začetno višino H0 kroglice, pa z višino stopnic, pa z tem ETA, s tem deležem energije, ki se ohrani. In to delamo tukaj, v tem spodnjem delu, to je ta enačba, ki smo jo tukaj napisali. In sicer to enačbo smo v principu kar, smo kar uganili v narekovajih, ker vidimo, da za H1 imamo tole zgornje enačbo, tukaj H1 je eta krat H0 plus eta krat H, potem dobimo H2 je eta na kvadrat krat H0 plus H krat eta plus eta kvadrat. Potem bi seveda lahko nadaljevali za H3, ne? Za H3 bi potem dobili, da je H3 je eta krat H2 plus eta krat višina stopnic. Za H2 bi vstavili to, kar smo tukaj izpeljali, tukaj je tu spode, torej ta del, kaj je podčrtano, bi vstavili za H2, torej ta celotni izraz. In potem vidite, bi dobili, da je H3 je potem očitno eta na tretje krat H nič, plus H krat eta kvadrat plus eta na tretje, plus eta krat H. In tako naprej. In tako da iz tega lahko potem že kar zapišemo v bistvu splošno enačbo za HN, in to je tale enačba tukaj spodaj. Dejansko, kaj vidimo, je tole, da če imamo tukaj H2, tale indeks, potem bomo tukaj dobili eta na kvadrat, pa tukaj vsoto tehle eta plus eta na kvadrat do te potence na 2, ne? V tem primeru, ko imamo indeks 2 oziroma do n, oziroma v tem primeru, ja, do n, ne? Smo tukaj napisali. Tudi iz tega v bistvu potem uganemo lahko zdaj tole splošno enačbo, pa izpeljemo to splošno enačbo za višino. In zdaj tukaj smo dodatno še dodali te oznake s to črto tukaj prečno, pa z tole izostreno oceno. Ne bi bilo nujno, ampak zdaj, če takole pišemo, to je zdaj samo pomeni, da je to je zdaj naša napoved za maksimalno višino po n-tem odboju, če poznamo najboljšo izostreno oceno ob trenutku nič, pa višino stopnic H. Če bi pač pisali brez tehle oznak, dodatno bi pa to samo pričakovana dinamika za našo spremenljivko, ki jo ocenjujemo. Tako. In zdaj to enačbo seveda bi lahko uporabili. Zdaj v našem primeru je N naloga zahteva, da N je 5, ne, po petih odbojih. Bi lahko tole seveda kar uporabili, ker je število odboje tako malo, bi lahko kar postavili vsem, bi to enačbo upoštevali, da je v našem primeru H nič tukaj, kar enako nič, ker se prikotali kroglica. Ampak zdaj tu naprej, kar sem naredil, je, da sem tole enačbo, oziroma tole vsoto tukaj zgoraj, torej tale vsota tukaj, kjer imamo vsoto teh eta na j členov, sem tukaj spode potem izpeljal, torej tale del tukaj, sem izpeljal potem tale, tole enačbo za vsoto. V primeru seveda, če bi imeli zdaj večje število odbojev, da bi bilo na, recimo 10, potem bi bilo nepraktično računati vsoto desetih takšnih členov, eta na ena, eta na kvadrat, pa tako naprej do eta na deseto. In se da enostavno pokazati, da mora biti ta vsota enaka temu izrazu. Ni nujno, da bi ta korak naredili, ampak se pač poenostavi potem izračun in potem dobimo dejansko tole končno enačbo za višino, ki nas zanima, tole tukaj. In potem bi lahko vstavili recimo noter podatke in bi izračunali potem tole višino po petih odbojih ali pa po desetih, če bi nas po desetih zanimalo. Ne? Zdaj, kaj pa nas zanima še dodatno, je pa, kaj se dogaja z varianco, torej za nedoločenostjo teh višin HN, teh naših ocen. Aha, pa še tole, ne? Zakaj tale del tukaj velja? Torej, zakaj tole velja tukaj, zakaj je zdaj naša najboljša izostrena ocena, tukaj ta strešica je kar enaka napovedi, tole velja zdaj tega, ker nič ne merimo. Torej, tole tukaj velja, ker ne merimo. Ne? Nimamo podatkov o meritvah. Torej, zanima nas samo, kaj se dogaja zaradi te dinamike, ki smo jo zgoraj izpeljali z nedoločenostjo teh višin. Torej, imamo podano začetno nedoločenost višine H0, torej, ko se je v našem primeru kroglica prekotalila in zdaj nas zanima, kakšna bo nedoločenost višine po n-tem odboju. In to uporabimo potem
Kalmanov filter, torej Kalmanov predpis. Tu se spomnimo, da velja sledeče, da je potem varianca napovedi, torej ob n plus prvem trenutku, je enako fi n na kvadrat krat varianca izostrene ocene v prejšnjem trenutku, plus v splošnem še člen gama n na kvadrat krat q n, to je pa v bistvu varianca dinamičnega šuma. Torej, ta predpis zdaj uporabimo. Kot rečeno, nimamo dinamičnega šuma, torej tega člena ni. Nam ostaja samo tale prvi člen tukaj, fi n na kvadrat krat pn. In potem, kot rečeno, ker ne merimo, potem velja, da je tole še enako. Tukaj skusim stisniti, da je tale pn plus 1 plus 1 je enako mn plus 1. To je to, kaj tukaj piše. Ne? Da, torej, v bistvu, varianca iz ostrene ocene je potem seveda kar enaka varianci napovedi, ker nimamo ostrenja, ker ni meritev. Torej, ta predpis uporabimo in potem lahko zapišemo, da je na primer po prvem odboju P1 je potem enako, če tole gledamo za N, je nič vstajamo, dobimo, da je P1 enako fi nič na kvadrat krat P nič. Zdaj, kaj je P nič? P nič je začetna varianca višine kroglice, to je tisti sigma nič na kvadrat iz podatkov. Kaj pa je fi nič na kvadrat? Tu pa smo pokazali, da fi n je pri nas kar eta. Torej je tale fi nič na kvadrat, torej tukaj je kar eta na kvadrat, ne? Za P1. In tako bi potem nadaljevali, bi potem napisali, bom tukaj spodaj nadaljeval, bi potem napisali, da P2 je pa potem enako fi 1 na kvadrat krat P1. Torej, bolj natančno bi bilo tukaj pisati M2, ampak ker smo že pokazali, ker ni meritev, ker tole velja, pišem kar, da je P2 enako temu. Ne? P2 enako fi 1 na kvadrat krat fi 1 na kvadrat krat P1. P1 smo tukaj napisali in tole je potem enako fi 1 na kvadrat krat, bom zdaj v splošnem napisal, torej, če bi imeli še odvisnost, tale indeks tukaj, nič pa 1, ne? Fi nič na kvadrat krat P nič in bi tako nadaljevali in bi potem na koncu dobili izraz, ki je tukaj napisan. Tukaj vas moram samo opozoriti, da sem na prejšnjih vajah opazil, da to ni najboljši zapis, tako kot sem tukaj napisal. In sicer bom zdaj razložil, zakaj to ni najboljše, zato ker sem tukaj pustil tale indeks pri fijih, tale n manj 1, oziroma tukaj spodaj n manj 1. Tale indeks n manj 1 namiguje tukaj, da je tale fi odvisen od trenutka, oziroma odvisen od posameznega odboja. In če je odvisen od posameznega odboja, potem tale enačba, ki je napisana tukaj, ni pravilna. Ni kar fi, da kvadrat n manj 1 na n vrednost variance pn. Dejansko bi morali takšen produkt narediti, ki smo ga tukaj napisali. Torej, pravilno je bi bilo tale indeks tukaj spustiti. V našem primeru, ne, ker smo rekli, da so vsi fi enaki, ki so konstantni, neodvisni od trenutka. Potem pa je tole pravilno, kako je tukaj napisano. Torej, teh indeksov tukaj ne bi smel pisati. Če pa bi biti fi različni, potem bi pa bila splošna enačba te oblike. Ne, za pn. Pn bi dobili, da je enako, tukaj vidimo tale produkt teh fijev, torej bi dobili, da je to enako tale pi, ne, oznaka za produkt. Tukaj bi dali j je enako 1 pa do n. Tukaj imamo tele fije z indeksom j na kvadrat, to so tele produkti, bom dal zdaj v oklepaj, pa potem še krat pi nič. Torej tole pa bi bilo potem pravilno, ne, za različne fije. Okay? Tako da tale izraz tukaj, to, kar sem tukaj napisal v PDF-u, to ni popolnoma pravilno. Deluje sicer pravilno v našem primeru, ker smo rekli, da so fi vsi konstantni, ne? Ker so vsi enaki, eta. Če pa bi bili različni, potem pa tole ne bi bilo pravilno. Ne? Potem bi morali pa seveda tole našel tukaj, ki sem ravno kar napisal, uporabiti tole tukaj. No in potem, ko smo zdaj tole izpeljali za obe enačbi, za maksimalno višino po n-tem odboju, pa za njeno varianco, oziroma, ker nas zanima ne prav varianca, ampak disperzija oziroma odstopanje, pač potem samo še korenimo varianco in potem se tale kvadrat, tukaj fi kvadrat se potem uniči s tem korenom in dobimo potem tole enačbo za
za sigma n, kar nas zanima, torej sigma n izostrena je potem, kar je enako v našem primeru, tale fi na n krat sigma nič izostrena, oziroma to je potem eta na n. Fi je eta, ne smo rekli. In potem dobite tale rezultat za maksimalno višino nad peto stopnico po petem odboju in pa za nedoločnost te višine. In tukaj kot zanimivost, recimo vidite, da se varianca z dinamiko, ali pa v tem primeru imamo samo odstopanje napisano oziroma disperzijo, da se ne nujno veča, ampak se lahko manjša. Tukaj vidite, da je tem zdaj nedoločenost višine po petem odboju je dejansko 1/32 začetne nedoločenosti višine H nič te krogice. Tako da v bistvu bi lahko rekli, da se na nek način preko teh odbojev se ta informacija o začetni varianci se počasi izgublja. Ne? To potem vidite tukaj, recimo tale primer, to je samo kot zanimivost, to ni tako ključno, ampak kot zanimivost so bile še te limite izračunane v primeru, če bi zdaj imeli zelo veliko število odbojev, torej da bi tale n šel proti neskončno, kakšna bi bila potem tale maksimalna višina, seveda za, torej, za primer za eta je manjši kot je ena, bi potem dobili, da je po neskončnem številu odbojev potem višina natančno znana v tem primeru. Ampak te limite tukaj niso zdaj tako zelo pomembne, to je samo kot moče zanimivost, kaj še lahko mogoče povemo iz tehle enačb, ki smo jih tukaj izpeljali za ta primer tehle skokov odbojev tehle kroglic. Kar pa je mogoče še pomembno, da gremo skupaj skozi, je pa tale del, torej zdaj pri prvem delu te naloge smo rekli, da ni bilo dinamičnega šuma, zato ker smo vse parametre dinamike natančno poznali. Torej poznali smo količni delež energije, torej eta se ohrani in pa kakšna je višina stopnic. Aha, mogoče še tole me zanima, predtem nadaljujem tukaj, a bi naredili odmor ali delamo brez odmora, pa potem malo prekončamo. Kaj je vam je ljubše? Zaradi mene lahko brez. Lahko brez? Ja, zaradi mene tudi. Ja, boste zdržali brez odmora. Ok. Dobro, tako da mislim, da ene po času, se reče ene pol ure, mislim, da še imamo, da bomo to uro pa pol potem imeli. Oziroma, mogoče malo manj. Ja, mislim, da ene pol ure. Slaje pol ure. Ok, tako da zdaj, kaj je pomenu tukaj pri tem nalogi je, da si še pogledamo ta primer z dinamičnim šumom. In sicer je zdaj naslednji korak tale ideja, da kaj pa, če višine stopnic ne poznamo natančno? Torej smo rekli, da imamo tele stopnice, ki imajo vse neko višino, veliki H, in pa da je, torej do zdaj smo rekli, da je nedoločenost višine stopnic enaka nič, torej natančno poznamo te vse višine, zdaj pa dodajmo še, da je ta nedoločenost sigma z indeksom veliki H, da ni enako nič, torej da imamo neko nedoločenost višine stopnic. Zdaj, kako bomo tole upoštevali pri tej Kalmanovi dinamiki, torej pri izračunu potem variance oziroma odstopanj višine odbojev. Naredimo takole, da zdaj, če imamo te stopnice, torej še vedno je prežitek ta, da je pričakovana višina z te stopnice še vedno tale H, torej vse stopnice so še poprečjo enako visoke, ampak nedoločenost imamo te višine podano, torej, da ni enaka nič. In kaj lahko potem rečemo za višino stopnic? Za višino stopnic, če zdaj jih označimo malo drugače z H vijuga, lahko rečemo, da so porazdeljene, torej svet priznajamo, da so porazdeljene po normalni porazdelitvi, da so porazdeljene po Gaussovi porazdelitvi, normalni, s pričakovano višino oziroma vrednostjo H, in pa z varianco sigma h na kvadrat. Torej, zdaj te višine stopnice so več konstanta, ampak so naključna spremenljivka, ki je porazdeljena po Gaussovi porazdelitvi. In to lahko zapišemo s to enačbo tukaj zgoraj. Torej, da tale h vijuga je potem enako tale h, ki je konstanta, plus neka nova spremenljivka, ki jo recimo označimo z malim v,
In ta nova spremljivka je neke vrste šum. Tukaj smo recimo pri meritvah rekli, da je to merilni šum, zato tukaj pač dodamo neko spremljivko v, ki bi lahko rekli, da je šum. In za tale šum, to naključno spremljivko v velja, da je porazdeljena po, spet po Gaussovi porazdelitvi s pričakovano vrednosti v nič in pa z varianco sigma h kvadrat. In tale izraz tukaj zdaj za tole višino h vijuga, za višino stopnic, nesemo v izraz za dinamiko, ki smo jo zgoraj izpeljali za te odboje. Torej, pokazali smo prej, da je hn plus ena je enako eta krat hn plus eta krat h, pri čemer je h bil konstanta prej. Zdaj, namesto h, torej te konstantne višine stopnic, pišemo višino stopnic kot spremenljivko, smo jo zdaj označili z naključno spremenljivko z h vijuga, torej samo tole dodamo h vijuga in potem za h vijuga vemo, da je enako h plus tale naključna spremenljivka, torej tole dodamo, torej to bi se tukaj zgora napisano, ne? Tukaj zdaj pišem, torej eta krat hn plus eta krat tale veliki h, ki je v bistvu konstanta, ne? To je pričakovana vrednost višine stopnic, plus, kaj še imamo, eta krat, krat v. In zdaj tole, kar smo zdaj dobili, primerjamo potem z dinamiko iz Kalmanovega filtra. V Kalmanovem filtru imamo pa splošno dinamiko definirano, da je hn plus 1 je enako fi n krat hn plus cn plus gamma n dvojni v n, v splošnem, ne, z dinamičnim šumom. In potem vidimo, da če te dve enačbi primerjamo, se naša torej parametri dinamike, ki smo jih prej izpeljali, se ne spremeni, torej še vedno velja, da je fi n je enako kar eta, tale cn je enako eta krat pričakovana, pa naš nek približek za pričakovano vrednost višine stopnic h. Potem imamo pa še nov člen, to pa tale dinamični šum, torej tole tukaj. Zakaj vemo, da je ta člen eno dinamični šum? Zato, ker je tale spremenljivka v naš šum, ta naša naključna spremenljivka, ki je porazdeljena po Gaussovi porazdelitvi, to je tukaj napisano in je porazdeljena na enak način, torej pričakovana vrednost je nič, pa neko varianco ima, kot je tudi definiran tale dinamični šum tukaj. Tako da potem vemo, da je tale izraz, torej gamma n dvojni v n, je enak v našem primeru eta krat krat v. In zdaj, kako lahko tole uporabimo za izračun variance? Torej, kot prvo, sama dinamika, torej izračun, kakšna bo pričakovana višina ali pa naša najboljša ocena, torej napoved za višino po n-tem odboju se seveda ne bo spremenilo, zato ker se tale dinamika tukaj ni spremenila v tem primeru. Se bo pa seveda spremenila natančnost, kako natančno lahko podamo, oziroma kakšna je napaka, odstopanje višine hn od pričakovane vrednosti. Torej, da sigma n se bo spremenil. Ne? Sigma n strešica v bistvu se bo spremenil. In to pa upoštevamo tukaj po tej splošne naše, to, kar smo do zdaj vedno lahko kar ignorirali, torej ta dinamični šum, torej ta rečen zdaj moramo upoštevati, torej upoštevamo celotno enačbo za izračun variance napovedi, torej imamo zdaj tudi tale dinamični šum, ampak tukaj zdaj nisem posebej napisal, odkot izhaja pa tale izraz tukaj spodaj, tole pa izhaja iz definicije tega dinamičnega šuma in sicer, če gledamo tega izraza tukaj, torej tale gamma n na kvadrat krat varianca dinamičnega šuma, torej Qn, je enaka pričakovani vrednosti od, bomo kar takole napisali, gamma n dvojni v n na kvadrat. In tole bi tem dobili, recimo, če bi šli naprej gamma n, to ni naključna spremenljivka gamma n na kvadrat, dvojni v n je naključna spremenljivka, to pa vemo, da je ravno varianca tega dinamičnega šuma in potem seveda dobimo ravno to nazaj, kaj smo na levi napisali gamma n na kvadrat Qn. Zdaj, v našem primeru pa smo rekli, da je
gama n dvojni v n je enako eta krat tale naša spremljivka, naključna spremljivka v. In to potem vstavimo v tole definicijo tu zgoraj za izračun člena gama n na kvadrat q n. In tole bi potem dobili, da je enako pričakovana vrednost eta krat v boje na kvadrat. In tole je enako eta je konstanta, dobimo potem eta na kvadrat krat pričakovana vrednost v na kvadrat. To pa vemo, pričakovana vrednost v na kvadrat, to pa je eno varianca te naključne spremljivke. Varianca naključne spremljivke v pa smo rekli zgoraj, da je sigma h na kvadrat. In torej dobimo potem tukaj, da je tole naprej enako eta na kvadrat krat sigma h na kvadrat. Torej, tole tukaj je dejansko ocena za dinamični šum v tem primeru, če ne poznamo natančno višine stopnic. Od tod pride potem tale izraz tukaj spodaj. A bo to približno razumljivo? Ta primer. Torej, kaj je v bistvu novo pri tem primeru, še največ je tale dinamični šum. Torej, kako zdaj poskusimo izraziti, poiskati dinamični šum. Če imamo zdaj kar naprej, ker imamo zdaj še kakšen 20 minut, če se ne motim. Če imamo naprej zdaj na optimalno fritivanje in sicer na sledenje vektorskim spremenljivkam, to je bil pa tale primer tukaj. Torej, to se spomnite takrat, ko smo še bili nazadnje skupaj, smo že vpeljali tale zapis, če recimo želimo slediti več spremenljivkam hkrati, x1 do xn, potem pač jih združimo v takšen vektorski zapis. In potem lahko tudi na podlagi, to, kaj smo do zdaj pisali za skalarne spremenljivke, upeljemo v diskretni sliki spet dinamiko, ampak za vektorske spremenljivke. Še vedno je enake oblike, še vedno imamo tele člene fi n, c n in pa gamma n, dvojni v n. S to razliko, da seveda so zdaj to matrike, torej fi n je matrika, c n je vektor in pa gamma n je matrika, tale dvojni v n, to je vektor, c n je vektor, x n je vektor, pa x n plus 1, to so vse vektori, ne? To so pa zdaj matrike, to je zdaj razlika napram skalarni spremljivki. In zdaj postopek je zelo podoben, kako zdaj preko uporabimo Kalmanov filter, torej spet imamo ob trenutku n krat t, podobno kot prej, našo najboljšo oceno, xn, ki bo pa zdaj vektor, in pa imamo kovariančno matriko za to najboljšo oceno podano. Potem pa naredimo prvi korak, to je napoved za xn plus 1, torej ob trenutku n plus 1 dobimo napoved, upoštevamo dinamiko, to je čisto enako kot pri skalarni spremljivki, in potem za tole našo napoved še izračunamo kovariančno matriko na povedi mn plus 1, se tudi da tukaj, se je pravo izpeljano, potem pokazati, da dobimo potem tale izraz tukaj spodaj. In to je zdaj tale prvi korak, to je zdaj samo napoved. Torej, tale prvi člen tukaj pove, kako se kovariančna matrika spremeni zaradi dinamike, ker tale fi n nastopa, tale drugi člen tukaj pa nam pove, kako se spremeni zaradi dinamičnega šuma. Torej, v primeru, če bi imeli še dinamični šum, imamo še tale dodatni člen tukaj. In spet tukaj enako velja kot prej pri diskretnih, pri skalarnih spremenljivkah, ker smo rekli, da v literaturi teh gam ne uporabljajo, ne pišejo, tako da tudi v literaturi potem bi pogosto videli, da bi pisali brez teh gam, bi pisali samo tale kun kot kovariančno matriko dinamičnega šuma. Tukaj je bil potem primer, torej tukaj smo se zdaj pri prvem koraku ustavili, torej tukaj imamo zdaj samo, torej imamo samo napoved, tako kot tukaj piše. Dejanski filter potem ima še naslednji korak, to je pa ostrenje z meritvijo. To pa je bilo potem v naslednjem dnevu prikazano. Torej, dajmo še tole povedati skupaj, torej tale prožen trg dveh teles, tale problem, to nalogo. In sicer, ste si vedno pogledali, ampak zdaj, kaj nas zanima, je sledeče, da recimo, da imamo zdaj dve telesi z dvema masama, m1, m2, imate dve začetne hitrosti pred trkom, v1 pa v2, ki sta nedoločeni. Torej, imamo neko nedoločenost sigma v1 in pa nedoločenost druge hitrosti v2, sigma v2.
Torej imamo v bistvu podano za vektor v, v katerem zapišemo te spremljivke, ki jo, katerima bomo sledili, to so pa hitrosti, to so za hitrosti pred trkom v ena in pa v dva. Imamo za iz podatkov te naloge, imamo še podano začetno kovariančno matriko, tako da, če bi bili natančni, bi lahko tukaj pisali recimo takole, da imamo neko oceno za te dve hitrosti, za začetni pred trkom v ena, v dva. Imamo potem kovariančno matriko podano in bo v tem primeru diagonalna, zato ker sta začetni hitrosti med sabo neodvisni. Imamo tukaj sigma v ena na kvadrat, torej bo nič, nič, pa sigma v dva na kvadrat. Torej, to je zdaj v bistvu so podatki iz, iz naloge. Potem nas pa zanima, kako se spremeni, tukaj bi lahko dali tudi indeks v nič, to je začetna kovariančna matrika. Potem pa nas zanima, kako se spremeni kovariančna matrika za hitrosti po trku. Za hitrosti po trku v tej nalogi bomo drugače označili, bomo označili z črtico, tako da bi potem bi imeli tukaj komponente prvega telesa hitrosti po trku in pa drugega telesa hitrosti po trku in nas zanima potem v bistvu napoved, ker tukaj bomo zdaj upoštevali, spet nič ne merimo, imamo samo dinamiko, torej nas zanima kovariančna matrika po trku, torej to nas zanima, ampak zdaj hkrati tudi, ker nič ne merimo, vemo, da je tale kovariančna matrika napovedi tudi hkrati enaka kovariančni matriki hitrosti po trku naše najboljše oceni. Ne? Tako da tukaj tudi bi lahko potem popravim še napisali, ampak zaradi preglednosti za tukaj mislim, da potem kasneje ne bomo pisali tehle strešic zgore. Če bi se držali prav predpisa, tako kot pišemo v Kalmanu, torej s temi indeksi bi torej pisali kot v po trku v ena, ne? V po trku je enako potem dinamiki fi, ki jo iščemo, to še moramo poiskati, krat v pred trkom, plus mora biti, če še imamo nek vektor C. Ne? To je bila sama dinamika definirana po Kalmanu, preko tehle indeksov, ampak tukaj ti indeksi potem postanejo malo moteči, zato ker imamo tukaj ločimo v ena pa v dva v elementih, torej tukaj tega vektorja v ena v dva ločimo za prvo pa za drugo telo. In to je vzrok, zakaj smo potem tukaj prišli iz tehle indeksov ena pa nič raje pisati brez indeksov pa označiti za hitrost, vektor hitrosti z tole črtico, da je bolj pregledno, da ločimo indekse v tem primeru kot indekse za posamezno telo in pa hitrost v brez ali pa z črtico za pred pa po trku. Samo ta razlika je, drugače pa je še vedno vse konsistentno s Kalmanom in Fitrom. Ne? No, to je to, kar smo zdaj ravno kar napisali, tukaj še dodatno napisano, to so torej tele začetni podatki, iščemo tole kovariančno matriko M1, smo rekli, ker nimamo, torej dinamiko tega prožnega trka natančno poznamo, ne bo tega dodatnega člena zaradi dinamičnega šuma, torej tole je nič, torej vse, kaj nam ostaja, je tale enačba, torej tole rešujemo, P nič poznamo, torej da lahko M1 izračunamo, torej kovariančno matriko hitrosti po trku, moramo poiskati najprej tole dinamiko, tako kot vedno. Torej vedno moramo najprej nekako izluščiti iz problema dinamiko. Torej tole je naš prvi korak poiskati tale fi. In tu se spomnimo tudi to, kar sem zgoraj napisal. Torej to je zdaj splošen zapis dinamike v Kalmanovem filtru, oziroma če zdaj po komponentah napišemo, imamo v tej obliki. Torej kaj nam tole pove, dejansko iščemo enačbe, ki povezujejo hitrosti, torej v ena črtica, torej hitrost prvega telesa po trku, bo neka funkcija f od v1 pa v2, pa verjetno še mas, in pa v2 črtica bo pa neka druga funkcija g začetnih hitrosti in pa seveda mas tudi obeh teles. Torej to dvoje iščemo, torej moramo poiskati enačbe za hitrosti obeh teles po trku. In tu je ta izpeljava narejena, tu bomo zdaj šli kar hitro skozi, ker mislim, da je dovolj jasno. Torej, tu je ta ideja, da rešujemo to nalogo v težiščnem sistemu, tako da vpeljemo hitrost težišča. In zakaj v težiščnem sistemu? Zato, ker v težiščnem sistemu tole velja, da je vsota gibalnih količin teles v težiščnem sistemu enaka nič in se potem nekoliko poenostavi reševanje enačbe. Dobimo ti dve enačbi za ohranitev gibalne količine v težiščnem sistemu pred trkom,
In pa potrko, torej to je pred tukaj. To je potrko. Tukaj imamo potem pa še enačbo za ohranitev kinetične energije. Da se kinetične, ker imamo pač prožen trg, popolnoma prožen trg, se celotna kinetična energija ohrani. In tu potem, tako kot je tukaj razloženo, lahko izrazimo, recimo U1, torej U2 z U1, pa U2 črica z U1 črica, pa potem stajamo v tole enačbo za kinetično energijo, se nam kar nekaj stvari pokrajša in potem dobimo tole enačbo za hitrosti, za hitrost prvega telesa v težiščnem sistemu pred trkom in po trku. In z tega potem dobimo rešitev, da je hitrost prvega telesa po trku je enako, kot tole korenimo, dobimo potem dve rešitvi plus minus hitrost prvega telesa pred trkom v težiščnem sistemu in potem seveda je jasno, ker imamo trk, da je pravilna rešitev tale z minus. Če je bil plus, potem pomeni, da se hitrost ne bi spremenila, torej sploh ne bi prišlo do trka, tako da tale to rešitev z minus upoštevamo in potem tukaj gremo samo nazaj, torej tale del tukaj, tukaj gremo samo nazaj iz težiščnega sistema nazaj v laboratorijski sistem. Torej, to je pa laboratorijski, torej hitrost v manjka sistem tukaj. In dobimo potem tole rešitev za hitrost prvega telesa v laboratorijskem sistemu. Tukaj smo še vpeljali potem tole razmerje mas, tudi ne je bilo potrebno, ampak smo pač takole napisali. Potem pa na enak način še izpeljamo hitrost telesa drugega telesa po trku v laboratorijskem sistemu. Tole se da tudi hitro izračunati, torej naravimo iti po vseh teh postopkih, se da hitro izračunati preko tega, tale footnote, tale komentar, če opazimo, da če recimo pri teh enačbah tukaj za ohranitev gibalne količine, pa teh enačbah tukaj, če zamenjamo indeksa za obe telesi, če ena zamenjamo z dva, pa dva z ena, se enačbe v bistvu ne spremenijo. To pomeni, da je tale rešitev tukaj, ki smo dobili za prvo telo, bomo dobili enako rešitev tudi, če zamenjamo indeksa, torej ena gre v dva, pa dva gre v ena, bomo dobili potem za drugo telo tole enačbo v dva črtica na kvadrat in potem takem tudi tukaj na koncu, če imamo tole rešitev, ki smo jo izpeljali za v ena črtica, če samo naredimo recimo temu transformacijo ali pa spremembo indeksov, če torej vse indekse, ki so ena, pišemo dva, vse indekse, ki so dva, pišemo ena, bomo dobili pa rešitev za hitrost drugega telesa. Edino, kaj moramo, če takole delamo, moramo biti pazljivi samo pri tej definiciji tega mija. Zato, ker smo rekli, da je mi, tako kot smo tukaj pri tej enačbi za v ena črtica zapisali, je mi, tako kot zgore piše, je mi enako m2 z M1, potem pa, če naredimo tole transformacijo, torej to spremembo indeksov, bomo dobili M1 deljeno z M2, nekaj smo indeksa spremenili in tole ni več enako mi, ampak je enako 1 deljeno z mi, torej mi smo takole definirali, ne? To je pa 1 z mi, tako da moramo potem v teh enačbah, torej da dobimo V2 črtica, iz V1 črtica te enačbe bi potem indekse zamenjali, bi dobili V2 črtica, je enako. Zdaj samo tole enačbo tukaj gledam, pa indekse bom zamenjal, pa namesto mi bom pisal ena za mi. Samo to naredimo. V2, tukaj imamo ena minus ena deljeno za mi, pa plus dva deljeno za mi krat V1. Tu imamo pa ena plus ena, ena plus ena deljeno za mi. Potem samo bi pomnožili števec, ponavljati z mi, pa dobimo potem tole rešitev za V2 črtica. To lahko preverite, da tudi če greste po tem celotnem tej izpeljave, ki smo tukaj naredili za prvo telo, boste dejansko dobili enako rešitev, torej tole tukaj. To je samo, če tole opazimo, recimo potem lahko malo hitreje pridemo še do rešitve za hitrost drugega telesa. No in zdaj, ko imamo obe hitrosti podani, oziroma izračunani, torej enačbi, potem lahko te dve enačbi zapišemo v tele matrične obliki tukaj, ali pa v vektorski obliki, tole tukaj. Torej, kaj bi naredili je, da bi zapisali v ena črtica, v dva črtica je enako tale matrika fi, ki jo iščemo, krat v ena, v dva vektor. Ne? In potem bi pač gledali te dve enačbe, ki smo jo izpeljali za v ena črtica pa v dva črtica, in potem bi ustrezno napolnili tele elemente matrike fi. To je to, kaj bo tukaj narejeno. To je tole, kaj je tukaj narejeno. In tu prepoznamo potem tole matriko fi,
fi kot Matego, ki nam opisuje dinamiko tudi v, v Kalmanovem filtru. In tudi hkrati potem vidimo, da je v tem primeru je tale vektor C, ki nastopa v splošnem, je kar enak nič. Nemamo nič tukaj dodatnih členov, ne, konstantno, nekih členov, ki niso odvisni od V1 ali pa V2. In potem, ko imamo tale fi, samo vstajamo v tole zgornjo enačbo, ki je bila tukaj napisana za nekaj zgoraj, tole enačbo za kovariančno matriko, torej sem zdaj lahko vstavimo fi in potem moramo te tri matrike med sabo pomnožiti. To je pa tukaj napisano. Tako da tu vam svetujem, da moče, ker bo zdaj v tej vektorski sliki, bo kar nekaj matričnega množenja, če mogoče s tem pozabili ali pa če manj uporabljate, da, da malo preskusite, povadite, da ne boste preveč časa potem zgubljali, ko bomo enkrat imeli preverjanje znanja, da, da boste to znali hitro izračunati. Tako da, tale prva matrika tukaj je, ok, ta, ta skalar del tukaj 1 z 1 plus mi smo izpostavili, pa imamo potem na kvadrat, ker imamo tukaj fi pa fi transponirano. To je potem so tile elementi te matrike fi, torej tukaj je, prihaja iz fi transponirano, tudi smo samo ta dva izven diagonalna elementa zamenjali. Tale matrika na sredini je pa tale začetni pogoj, bistvo ali pa podatek, tale pinič matrika. In ko tole pomnožite, dobite tale rezultat za kovariančno matriko hitrosti po trku. In zdaj, kaj je tukaj, samo še komentar, mogoče da, če si te mejne primere si, si pač boste prebrali, če si še niste, tega zdaj ne bom še enkrat pokomentiral, ampak vse, kaj tukaj dejansko vidite, je, da če je začetna matrika, recimo, bila še diagonalna, tale kovariančna matrika pinič je bila diagonalna, torej izven diagonalni elementi so bili enaki nič, potem zdaj vidite, da smo dobili po trku kovariančno matriko, ki ni več diagonalna, torej ima še izven diagonalne elemente, kar pomeni, da so zdaj hitrosti v ena črtica, pa v dva črtica sta zdaj potem v splošnem sta odvisni, sta korelirani, tako, tako bi seveda pričakovali po dinamiki. Ne? Tukaj samo tile mejni primeri, tukaj so samo primeri, kdaj pa bi se zgodilo, da ti dve hitrosti po trku v ena črtica pa v dva črtica ne bili korelirani. Torej, tukaj, kdaj bi torej, tile izven diagonalni členi bili enaki nič. To hitro vidite, da se zgodi, če sta obje masi enaki, takrat je mi enako ena, ali pa še kakšni drugi primeri tukaj so napisani, kdaj, kdaj so enaki nič, kdaj dobimo diagonalno matriko, recimo. To je samo tak, takšen primer tukaj napisan. Tako da, kot rečeno, torej vedno je najprej treba poiskati dinamiko za dan primer pa problem, torej poiskati parametre fi, c, če c obstaja, ne, ga zapisati. Čeprav na koncu, kot vidite, v kovariančni matriki, torej kako se kovariančna matrika potem izračuna za napoved, tale C sploh ne nastopa. Samo fi nastopa, tako da tudi tale vektor C, če bi bil kje, bi ga zapisali, ampak ga potem kasneje ne potrebujemo za izračun kovariančne matrike. Ga potrebujemo samo za izračun napovedi oziroma potem kasneje, če bi še ostrili z meritvijo za izračun izostrene ocene. Zdaj pa bi, to je, to je bilo iz četrtega tedna, mislim, da vse. Potem pa bi samo na hitro, samo 5 minut, pa moče malo manj, samo da vidim tukaj, ker smo, mislim, da malo počasnejši kot prejšnje skupine, ampak nič hudega. Bomo pa potem naslednjič tukaj nadaljevali, ker mislim, da smo zdaj že kar kakšno uro pa pol skupaj. Mogoče samo tole, še malo pokomentiram, še naslednji korak, torej zdaj smo si pri vektorskih meritvah pogledali samo prvi korak, torej samo napoved, potem manjka še drugi korak, to je pa ostrenje z meritvijo. Moče samo tole bi še malo pokomentiral, tukaj se verjetno tudi kaj profesor, ampak morda ne škodi še enkrat, da tole slišite. Torej, rekli smo, da ko imamo vektorske meritve, imamo tako pri skalarnih dva koraka. Torej, prvi korak je sama napoved, to smo si zdaj pogledali, torej tale izračun napovedi in pa kovariančne matrike napovedi. In potem, če imamo pa še meritev, bi pa še dodali meritev. Tako da tukaj tale indeks n, zdaj bi dejansko moral pisati n plus 1, ne? Če želimo združiti s tole napovedjo. Tukaj bi potem bilo boljše n plus 1 pisati, pa tukaj n plus 1, tukaj n plus 1, ampak potem počasi postaja malo nepregledno, zato sem tukaj pisal tele n-je tukaj. Zdaj, v splošnem sicer bi morda, zdaj v skalarnem primeru, naprimer, če se spomnim za skalarni primer,
bi pisali takole, da imamo nek meritev z n, ki ocenjuje našo dejansko vrednost za x n, torej to so zdaj se skalari, in pa imamo potem še nek merilni šum r n. Zdaj tukaj samo postošimo spet na sedenje vektorskim spremenljivkam, tako da potem bi tole potem bili se vektorje v našem prvem približku, ampak če bi tale zapis, ki sem ga zdaj tukaj zapisal, uporabili, bi pomenilo, da imamo za vsako spremenljivko, tukaj, če tole razpišemo, tukaj tele x, torej x1, x2, pa vse do xn, imamo tukaj potem tudi izmerke, torej imamo izmerek z1 za spremenljivko x1, imamo izmerek z2 za spremenljivko x2 in tako naprej do izmerka zn, tako kot smo tukaj napisali. To zdaj v praksi bi pomenilo, da imamo za različne spremenljivke, torej n različnih spremenljivk, n različnih senzorjev. Torej imamo senzor, prvi senzor, ki nam meri tole spremenljivko x1, pa drugi senzor za x2 in tako naprej za n, te senzor, ki nam meri n. Zdaj dejansko v praksi, kaj se lahko zgodi, je pa, da nimamo na voljo senzorjev za vse spremenljivke, katerim želimo slediti. Tako da to upoštevamo z vpeljavo te matrike H tukaj. In ta matrika H se imenuje okenska matrika ali pa matrika senzorjev. In tu so potem par primerov napisanih za moče lažje razumevanje, pa lažjo predstavo, kaj nam pomeni tale okenska matrika. Tako da recimo, če bi imeli zdaj vektor x s komponentami lega in pa hitrost, torej želimo slediti legi in pa hitrosti, in bi imeli potem samo en senzor lege, naprimer, da bi imeli samo tale senzor lege, torej da sledimo samo legi nekega telesa, naprimer. Potem bi bila okenska matrika te oblike tukaj napisana. Ne? Se je jasno, da prihaja, odkud prihaja tale oblika matrike, oziroma krajše kar v tej obliki bi lahko napisali tole okensko matriko. Podobno potem velja, če bi imeli samo, naprimer, senzor hitrosti, bi imeli potem takšno matriko, oziroma tale zapis. Oziroma, če bi pa dejansko imeli oba senzora, torej za lego in za hitrost, bi pa potem seveda tale matrika hacker identiteta. To je to, kar smo tukaj na levi prevzeli. Tukaj ta zapis smo prevzeli, da je hacker identiteta. Ampak v praksi tale h ni nujno vedno enak identiteti, ampak nam v bistvu je povezan s številom senzorjem, ki imamo na voljo. In potem ste na predavanjih pokazali, kako se da izpeljati kovariančno matriko z izostrene ocene. In ta izpeljava je napisana tukaj v gradivo čisto na koncu in te izpeljave zdaj ni potrebno seveda poznati za te vaje. Koga pač zanima, se naj pogleda. Tukaj sem samo podal eno alternativno izpeljavo in sicer je izpeljava nekje od tukaj, tako da če koga zanima, si lahko tudi tole pogleda, tudi to ni nujno zavaja, ampak samo ena alternativna izpeljava tehle enačb. Podo tukaj, zdaj, kar je pomembno, kar pa če si boste nekje zapisali, verjetno, te tudi ni potrebno na pamet vedeti, je pa potem tale splošen Kalmanov filter diskretni sliki za zasledenje vektorskim spremenljivkam. Tako da tukaj se bomo zdaj ustavili, ker smo mogoče malo počasnejši bili, ampak nič hudega, bomo pa naslednjič potem nadaljevali. Tako da za naslednjič nam potem še ostaja tale primer tukaj, to je tale lom svetlobe. Tu mogoče samo še tole bi vas vprašal, a se spomnite mogoče, ker tukaj zdaj pri tem primeru loma svetlobe na optični meji bomo govorili o prehodnih matrikah, torej bomo govorili o geometrijski optiki in o prehodnih matrikah. A se mogoče spomnite se to na predavanjih, verjetno v kakšnem prvem letniku že kaj omenili, pri fiziki ali pa na vajah. Se mogoče spomnite? Mogoče, da smo omenili sam na internet. Mi smo pa veliko uporabljali. Ja, ok. Tako da bomo tukaj, torej naslednjič bomo šli tukaj skozi, samo toliko, da bom malo vam osvežil spomin, kaj je ta ideja teh prehodnih matrik in zato, ker je ta oblika zapisa v te geometrijski sliki optičnih prehodov z prehodnimi matrikami je zelo podobna Kalmanovi dinamiki, se da potem lahko ravno Kalmanov filter uporabi tudi v takšnih primerih. Tako da bomo potem tukaj naslednjič nadaljevali.
Zdaj, s prvo skupino smo to še uspeli narediti, tako da očitno sem danes bil malo, malo počasnejši pri vas. Ampak ni čudega. Tako da pred naslednjič tukaj nadaljujemo, bomo to dokaj na hitro si raj, pač pogledali tale primer, pa potem še en primer in sicer tale Kalmanov filter z linearnimi vezmi bomo potem naslednjič še naredili, to upam, da v eni uri. In potem bomo šli pa na pravzares na reševanje primerov iz zvezdnega Kalmanovega filtra. To bomo potem prav brez tega, kakšnih PDF-jev bomo tukaj v živo skupaj reševali primere. Pač zdi se mi pomenilo, da ta gradiva, ki sem jih objavil, je po moje boljše, da še malo slišite moje komentarje zraven, da ni samo tale tekst. Bo verjetno bolj jasno. Tudi, če bodo kakšna koli vprašanja, itak lahko že vmes seveda kaj vprašate, oziroma tudi potem prek maila ali pa prek foruma glede teh stvari, kaj bomo delali na vajah. Ok? Tako da bomo potem tukaj se ustavili, kot rečeno, nadaljujemo potem naslednjič tole s tem primerom geometrijske optike in pa potem še tudi zvezdnega Kalmanovega filtra. Ok? Tako da se potem vidimo, oziroma vidimo, ne, slišimo se potem čez en teden, potem v četrtek. Bom pa tudi seveda objavil tale video, potem, ko bo enkrat sprocesiran, bomo objavili na internetu povezavo, tako da boste tudi imeli potem na voljo še kasneje si ta video pogledati, pa tudi tele zapiske, to, kaj sem zdaj čečkal na tale PDF, bom dodatno še objavil na internetu. Hvala. Ok, v redu, potem se vidimo potem naslednjič, oziroma slišimo.